Zdaj mu vsi tja pogledati, pa vsi pomahamo, pa rečemo: Živjo! Živjo! Mi smo Damjan family. Ja. Tam je žep naredila babi, a ne? Da boš lahko še klical med tekmo. Jaz sem Niki. Daja. Jaz sem Bajarni. To čas. Jo. Tukaj smo. Haj! Glede na to, da vas je veliko spraševali razna vprašanja o naši družini, o vlogu in podobno, smo se odločili, da posnamemo Q&A. Moramo pa povedati, da je tudi Niki dobila veliko vprašanj, tako da boš mogla odgovarjati, da prav? Kaja Krančič na Instagramu sprašuje, kdaj ima Niki rojsten dan. No, Niki še ne ve sama povedati. Julija. Ja, Niki ima Julija rojsten dan, zdaj je stara 4 leta. Mancika 10 te sprašuje, če boš šla še kdaj v Ups prijatelji. Ja. Kaj ti je bilo pa najbolj? Penice. Penice so bile najboljše? Ja. Ej, a boš ti tudi smučarska skakalka? Ne. No, boš, a ne? Ej, oči dovolj, da je oči smučarski skakalec. Ja. Samo oči v družini je ta. Tukaj je Sofi Prosen 6 vprašala na Instagramu. Ej, pa mali zipun piše. Nač, Pikica, Nikica, sam started following Damjan family na Instagramu. Ok, Sofi Prosen 6 sprašuje, kako si se spomnila besedila za Supermami in pa pravi, cela vaša družina je carska. Hvala. Ja, Supermami je nastala čist simpel. Preprosto sem vzela besedilo iz našega življenja. Iz tega, da se Jernej že pripravlja na smučarsko sezono. In da je ta že vsa živčna, ki ve, da bom imela spet sama za vse. In potem so možgančki malo zaplesali in je ratala Supermami. Ana, spodna črtica, Slemenik 8, sprašuje, kdo poje Supermami. It's me. In ali greva pogosto s tabo na tekme? Ja, to ne greva tako pogosto. Lahko bi šle več, se strinjam. Čeprav je pa res, da je že men to zelo naporno, tako da gresta ponavad z mano takrat, kaj blizu. Sigurno sta pa z nama, z mano, v Garmišu za novo leto. Nekaj na Instagramu sprašuje Sattler Mateja Nuša, kako je biti hčerka znanega slovenskega skakalca, pa pravi, da si pol carica mala. No, kako je biti hčerkica od očita? Ok. Ok. Ja, se ti zdi tvoj oči kaj poseben ali pač tvoj oči? No. Tvoj oči, ja. Ziva.bezjak na Instagramu pravi, da si filoška, ne? In sprašuje, kako to, da smo se odločili za YouTube kanal. YouTube kanal smo mi dve z Niki praktično začele dobro leto nazaj in sicer zato, ker smo želele nekako deliti videe z igračkami, ja. Ta roleplaying, ki ga Niki zelo rada gleda na YouTubu, ki je ponovat v angleščini, pa sva pač mi dve glede na to, da se veliko igrava. Posnele še naše slovenske verzije. In s časom je to vse skup prerastali in je ratal družinski kanal, kjer delimo tudi naše dogodivščine, ker se nam pač vedno nekaj dogaja. Od tam ideja, ki se je razvila, najprej smo bili Itzy Mitzy Toys, ker smo imeli samo igračke, no zdaj smo pa še mi noter in se pač trudimo nekako to razvijati v to družinsko zadevo. Ja, lej, Barbie zna Telemark. In ta pa ne more Telemark nositi. Ne more, Barbie je res lep Telemark. A vidiš? Tara! Tudi Jernej je začel prispevati tako zelo, zelo osebno. Namreč na našem kanalu lahko vidite tudi skakalne vloge. Točno tako, leto sem se odločil, da bom posnel, kaj se kaj dogaja, ko bomo hodili okrog po tekmah. Ampak ne tisti stvari, ki jih vi vidite po televiziji že tako tako, ampak bom probal vse ostalo najde tistega, kar se drugače ne vidi. Tako da bo ful zanimiv, pa še enkrat rečem, da lahko pošljete vprašanja, pa mi date kakšno idejo. Taja, spodna črtica Angel na Instagramu sprašuje, kako dolgo že delam na anteni. Od lani, od tam nekje spomlad sem prišla, dopoldne delam, od 10 do 2 vsak dan med tednom. Pa še pol imam tudi kakšno lestvico, ob sredah pa redno od 6 naprej. Tako da, tune in. UK Days sprašuje na Instagramu, kje sem spoznala Jerneja. Kje sva se spoznala? Sej ni skrivnost, no? Spoznala sva se v Portorožu. Jernejev sponsor je imel dogodek, ja, tenis turnir za poslovne partnerje. Jaz sem ta dogodek vodila in pač takrat sva se spoznala, no? Ja. Se to je pa to. Takrat se je vse skrivno začelo. Takrat je bilo to. Ja, nače se še ni začelo. No, zgodno. Ja, zgodba se pa začenja v Portorožu. Tako je. 8 let nazaj. Ej, Jernej, s katerim skakalcem se najboljše razumeš, še naprej sprašuje.
A Slovencem ali tujcem? Slovencem, recimo najprej. Ok. Ma Slovenci so kar vsi ful good, no? Tako da težko rečem, da kakšenega prav posebej izpostavim. Kaj pa tujci? Z velikimi sem prijatelj. Največ sem pa na vezi, tako bom rekel, da tudi ne na skakalanci, pa s Kamilom Štohom. Ok. Ali je nekaj bolj po očiju ali mami? Jaz pravim, da je vse ta najboljš pobrala po men. No, Niki je povedala svoje. Jaz mislim pa, da je 50-50. Kreče po men. Je pa če men podobna, lej. Če je punca, ne more biti men podobna. Tak, mi. Ja, to je res. Mami. Ja, ne veš? Si roko dvigljena. Lahko ti jaz zdaj. Ali je drugo gorena? Kira. Lavi. Čak, sorry, se rešli. Maja in Urban na YouTube smo zdaj. Sprašujeta, če bomo imeli kakšno nagradno igro za Jernejo autogram drugač. Greste lahko tudi na moj Facebook stran, pa imate tam navodila prav, kako pride do mojega autograma, pa ni treba nagradne igre. Drugač pa ja, bojo pa lahko kakšne nagradne igre za kakšno štartno številko podpisano ali pa kakšen kos opreme, to pa lahko. Sprašujete tudi, kdo odgovarja na vprašanja? Piše jih ta, ja odgovarja pa skupaj. No tako. Če bojo naredila kakšen challenge, to že razmišljam. Imam eno ful dobro idejo, Jernej jo še ne ve, tako da mislim, da bom to zimo to skup spravila in naredila to presenečenje, ta challenge, tako da, o ja, bomo. Me že strah? Na rak ne bi. A imamo kakšnega ljubljenčka? Enega. Niki? No, v bistvu jaz imam dve. En, dve. Jaz imam pa dva otroka. En, dva. Te mi se dal pogovarjati. Niki je drugač posvojila ponija, druga ponija, zvezdica je ime, a ne? In jo ima narančev koren pri Klari, ki je v bistvu to zvezdico vzela. Miša zvezdica je, ja. Ja. Klara jo je našla, oziroma punce pri njej so jo našle, ki se je potikala naokrog. Na koncu jo odkupili, so najdel lastnika, ampak so jo odkupili in zdaj je pač tam. In jo praktično rešil, ker je revca imela zelo velik težav skupiti z nogicami. Mi smo pa nekako zato, ker se Niki toliko želi imeti svojega konja, v vsakem primeru, ne. Pa tudi domačo žival nekako rekli, da bomo na tak način pristopili nasprot. Nikolaj Sitar te sprašuje, koliko imaš medalj? Pojma nimam drugač, koliko imam medalj z vseh. Lahko pa povem, da jih imam iz svetovnih prvenstv, imam 4. Ja. Na svetovnem pokalu pa ni medalj, ampak so pokali. Drugač imam pa medalje iz državnih prvenstv, pa slovenskih pokalov, pa tekem, ker sem bil še mlad. Ne vem pa, koliko jih je. Maja in Urban še sprašujeta, kako to, da Niki včasih spregovori kakšno angleško besedo. To je zaradi tega, ker Niki hodi v mednarodni vrtec. In že kar tekoče govori angleško, ne da sem kakšno besedo spregovori, ampak zna zelo lepo angleško govori. Ja, hodi pa v Ljubljana International School. Ja, ki se nahaja drugače kot v Tiku. In toplo priporočava, ker so teli mulčki res vse znajo. Tako veliko stvari, ki bi jih mogoče mogla drugače midva doma naučiti, so jih tam naučili, tako da perfekcija. Tijan Rogan sprašuje, kaj je naša najljubša pijača, kaj ti naraj piješ? Na tajskem drugače je green tea latte, nek z ledom zmešan, pa tam je čist drug green tea, ki pri nas, tako da. Ok, Niki, kaj pa ti najraj piješ? Šveps! Šveps? To si zihra oče rekel. Drugače kakav piješ ti, ja ne skozi. Kaj pa ti najraj piješ? Jaz vem. Kavo misliš? Ja. Jaz sem jaz ne pijem prave kave. No, pač kakavo. Ja piješ kavo, to pravo. Res? Ej, ta plava kava lava. Pa, a viš kaj naj? Kava šta je? Šest pa kakavči. Skupaj. V istem kozarcu. A ti meni da frakavaš. A to gre skupaj. Ja, bizi. Pa še voda zraven. Tu je vidim, da naj snemam, ko skačem na treningu. To bom tudi, ampak ne po zimi. Prvič zato, ker ne smemo na uradnih tekmah, treningov je pa toliko malo, da tega ne bom po zim delal. Oči, ja viš, kaj je babica dala tebi žep? Tam je žep naredila babi, a ne? Da boš lahko še klical med stikom. To je rekla babi, ja. A mi je odres žep zašila? Ja. No, sam nečist odres, ne? Ni mi odres zašila, ampak... Samo not.
prostorije. V naddrezu izteka, ne? Ravno zato, da bom lahko kaj posnel pa kakšno slikco naredil. Ja, babi se je res potrudila. Ok, Love Unicorn sprašuje. Love Unicorn, to pa boš odgovarjala, ne? Ja. Kdo je tvoj idol? Koga rada gledaš? Kateri youtuber nam je najboljši? Meni si ti, zato ker se pri nas staja ukvarja s tem kanalom, jaz se malo snimam, tako da meni tudi ta najboljši youtuber. Ok, hvala. No, dobro te? Jaz pa ful rada gledam te creator videe na YouTube-u, pa ful rada spremljam The Bucket List Family. Američani so, potujejo po svetu family. Če bi pa za slovenske youtuberje me sprašval, pa seveda pogledam mojo sodelovko, lepo Afno, z Hit Radio Antena. Ja, sem Afnica. Ti si Afnica? Ti si Afnica. A boš šla ti lepi Afni konkurenco delat? A kdo je večja Afna? Lepa Afna ali ti? A to? Najljubša hrana, najljubši praznik in najljubši letni čas. Kaj Božič? Božič, Božič. Ti je najboljšič. Pa še oči v domata. Aha. To je tudi najboljši. Kljub temu, da je sezon. Ja, za Božič pa res ni nobenih tekem. Oči, po zimah. Ja. Ti boš mi na televiziji. Zelo malo bom že na televiziji. V bistvu, zdaj, ko si rekla, da bo oči po zimi na televiziji, ne bo samo oči po zimi na televiziji, ampak si ti posnela tudi reklamo z očitom za Sberbank. Ja, taka carica mala. Iskreno priznava, da je bilo oba naj malo strah, kako bo to zgledal. Kaj? Ja. Je, če se bolj, tebi ne bi dalo mogoče. Ta je pa bolj uživala, kot kar vsi okropi. Ja, tako da res je bila pridna. Ampak en cukrček je tudi to, da imamo mi behind the scenes posneti in bomo tudi dali vlog iz snemanja te reklame ven. Mm-hmm. Zelo kmalo, tako da se veš, subscribe. Kaj naj raješ? Brokoli. Brokoli, ja sem to pa res pozredni. Ja, ampak še to, da samo sroga, da kuham ga noče. Čas. Kaj pa tvoj najljubši letni čas? Drugač imam ful rad zimo, pa zdaj leži komi čakam, da se vse skupaj začne. Ampak pa točno vem, da mi je na koncu vsega preveč in pol je pa tudi ful dobro. Jaz imam najraj poletje. In Love Unicorn še pravi, to je vse, vi ste najboljša YouTube družina. Hvala. Daj, Niki, daj, viš kaj ti meni povej? Ja, daj mi povej, a so unicorni ta pravi, obstajajo? Kje pa živijo? Na Finskem živijo. Kdo ti bo to povedal? Jaz! Čist iskreno, jaz sem razlagal v severnih jelenih, Niki je pa v glavi naredila unikorne z tega. Ampak, ko smo že na Finskem, kaj pa je res na Finskem? Kdo je res na Finskem doma? Božiček. Božiček in želanje. Jernej nesel pismo Božičku direkt na Finsko, ko je šel na tekmo v ruko. Vedno pride. Ker si zmagal bolje. Ja. No, in to pismo je prišlo do Božička, ker je Niki dobila svoje darilo in ga tacega ful lepega belega samoroga zajela. Ampak je njemu je ime Juni. Točno to? Pač igračko. In letos... Ni igračka, da je gor. Okay. Sara Prelog sprašuje, če bi Niki imela kakšnega praca. Pa sestrco? Niki... Ne. Evo, okay. Niki je spregovorila. Zgleda, da ne. Daj ti meni povej od fantov ime, katero ti je najlepše? Okay. Rafi v bistvu. Rafi? O, tako kot tvoj sošolček v vrtcu. Kako pa... Kjer ime pa tvoja punčka? Za punčko je meni še vedno tudi najlepše Niki. Kako pa fant? Za fanta pa mi jo zelo všeč taj. Meni pa Rafi. Tebi pa Rafi, okej. Okay. Tudi Arne. Perezna deklica v vrtcu. Ajde Cence sprašuje, katera trgovina najbrž mene je najbolj všeč. Za Niki najraj kupujem na Nextu, ker ne rabim nikamor hoditi, ker imajo še fajn stvari. Za sebe... Zadnje sem da v Zari. Ne vem. Tadeja Založnik, ali pa Založnik, sorry, nisem zihar, sprašuje, kje živimo. V Ljubljani. No, tako. Še kakšen cover? Kaj poveš, mogoče pa res? Jaz sem za. Meni bo Superman mi ful všeč, pa bi rad čekaj še ga slišal. Kaj, zdaj boš lahko še tam? Se lahko že greš. Lahko že greš. Daj, pomahi. Rej, čau. Čau. Kako si smešna? Pa si ti kje zdaj?
Ejko, bom pa ti zanalaš tole, lejo lupo, lejo. No, zdaj pa zares, dej. Subscribe! Še enkrat. Dej. Subscribe! Pa zvonček pritisem, da bo tako glasno. Ja, pa tako nagajivo. Mm-hmm.